fanta. Ta drugi danes bo iz Microencapsa, magister Aljoša Vrhunec, ki je v velinki perkemiji zaposlen od leta 96, je kemik, kemijsko tekmilo. Od leta 2000 je prevzel vodenje obrata proizvodnje natrijevega perborata, magistriral na fakulteti za kemijo, kemijsko tehnologijo, leta 2004 postal pomočnik tehničnega direktorja, zadolžen za vodenje obrata in razvoja. Od leta 2007 je prevzel funkcijo razvoja, vodje razvoja in strategije, kreiral je razvojni oddelek, ki se je začel ukvarjati s področjem mikroenkapsuliranih produktov. V letošnjem letu je skupaj s dvema sodelavcema ustanovil podjetje Microencaps, ki bo prihodnje nadaljevalo aktivnosti razvoja in proizvodne različnih enkapsuliranih izdelkov. Tudi najprej si pogledamo film, potem pa še predstavitev. Hermetično in na ta način dosežemo, da učinkuje na nek svoj način,
ali pa jo obdamo na ta način, da se sprosti le ob določenih pogojih. Tako da za te namene, zdaj mogoče na kratko, kaj mikroenkapsulacija je, skratka to je postopek, s katerim določene trdne učinkovine ali pa tekoče učinkovine ujamemo v neko polimerno membrano. Zdaj te aktivne učinkovine so lahko genuila, pesticidi, dišave, razno razne stvari. Membrana je pa ponovac iz kakšnega sintetičnega polimera ali pa naravnega polimera in je nepropustna ali pa polprepustna. No. Tako da mi smo razvili v bistvu tam le spodi so, ne vem, kaj se je to pojavilo. Skratka, razvili smo tri tipe membran. In sicer ena je polprepustna membrana, tam le skematsko narisana, skozi katero se material sprošča z neko difuzijo postopoma. Potem je nepropustna membrana, tam le v sredini, vidite skematsko prikazana, ali pa neka tako imenovana pametna membrana, iz katere se material sprosti le pri določenih pogojih, kot sem rekel. In na podlagi tega potem delimo tudi te naše produkte na različne tipe, glede na te membrane. Zdaj, uporaba teh mikroenkapsuliranih razno raznih produktov je zelo široka na zelo različnih industrijskih področjih. Mi smo se odločili, da se bomo usmerili na področje agrokulture, na področje premazne industrije, tekstila in pa papirne industrije in na teh področjih tudi delujemo in smo že določene produkte razvili, ker jih bom v nadaljevanju prikazal. Torej, kot sem rekel, delimo produkte na podlagi teh membran in zdaj torej produkta recimo za polprepustno membrano je membransko gnilo, eden od njih. Druga je pa mikroenkapsulirana dišava. Torej prvi je na osnovi trdna učinkovina ujeta. Pri mikroenkapsulirani dišavi pa ujamemo tekočo substanco v neko membrano. Zdaj, če povem, zakaj gre pri teh gnojilih. Vemo, da pri običajnih gnojilih da je problem ta, da se zelo hitro raztapljajo in da se lahko v veliki meri spirajo v podtalnico, več kot 50% v večini primerov, pri čemer nastajajo še neki dušikovi toplogredni plini. Zdaj v primeru membranskih gnojil pa ujamemo gnojilo v neko specialno membrano, to se pravi v nek specialen polimer, in na ta način dosežemo, da se gnojilo sprosti le na principu difuzije oziroma osmoze postopoma, in da je to sproščanje lahko tudi 3, celo do 8 mesečno. Poleg tega dolgotrajnega delovanja so prednosti to, da gnojimo samo enkrat v sezoni. Gnojenje je varno, brez ožigov rastline rastejo boljš in hitreje. Izkoristek hranil je boljši, kot sem rekel, ni spiranje hranil v podtalnico, ni nastajanje toplogrednih plinov, ne na zadnje prihranek časa, glede na to, da se gnoji samo enkrat v sezoni. Zdaj, kako dosežemo to sproščanje oziroma kako lahko vplivamo na dolgotrajno sproščanje? En način je za debelino membrane, drugi od načinov je za raznimi dodatki, ki jih damo v plašč. V našem primeru recimo dodajamo vosek in s tem lahko upočasnimo sproščanje. Druge dva parametra, ki vplivate, so temperatura in pa vlaga, torej pri višji temperaturi in pri višji vlagi je tudi sproščanje nekoliko hitrejše in potem tudi rast hitrejše samih rastlin. Za oplaščanje se ponovadi uporabljata dva postopka, in sicer je to oplaščanje v nekih rotirajočih bobnih, ali pa oplaščanje v sušilniku za fluidiziranim slojem. Zdaj, naše vodilo pri razvoju produkta in same tehnologije oplaščanja je bilo, da naredimo čim bolj ekološki produkt in hkrati in tudi ekološki postopek. Tako da smo se odločili za proces v fluidbed sušilniku. Uporabljamo vodno disperzijo polimerov, za razliko od
ostalih postopkov, kjer se ponovadi uporabljajo neka organska topila, se dodajajo pri oplaščenju. Tako da oplaščenje poteka, se pravi, neke posebne šobe so ugrajene v sušilnik. Polimerni material se brizga od spodaj in obenem se gnilo suši, tako da se v bistvu polimer nalaga počasi na površino gnila. Tako da ta postopek smo razvili še v Blinki Perkimi in tudi postavili proizvodno, to je bilo 3 leta nazaj in začel tudi uspešno tudi z zadržanjem teh membranskih gnil. Zdaj v okviru centra odličnosti PoliMaT smo zadevo še nekoliko nadgradili. In sicer smo naredili tako membrano, ki je že delno razgradljiva. Namreč, kaj je problem pri membranskih gnojilih je ta, da potem, ko se hranilo v celoti sprostijo, da na koncu ostane nek polimer, neka membrana, ki ostaja v okolju, tako da mi smo pa naredili neko, rečemo, prvo generacijo tega ekološkega membranskega gnojila, ki je narejena, zapravo narejena je tako, da je v membrano, ki je na poliakrilatni osnovi, je dodan škrob. Na ta način dosežemo to, da potem, ko se gnojilo v celoti sprosti, bakterije ta škrob napadajo in pride v bistvu do fragmentacije tega polimera dejansko. Ne pride do sicer do razgradnje, ampak pride do fragmentacije. Razvijamo pa tudi že drugo generacijo te membrane, ki bo pa v bistvu nadgradna, kjer bo pa membrana še bolj razgradljiva. V tem primeru uporabljamo ravno ta stekoči les, to, kar je Matjaž predhodno predstavil, tako da v bistvu računamo, da bomo na tem uspešni. Skratka, da bo potem, ko se bo hranila sprostila, da bo potem tudi membrana praktično skoraj v večji meri razpadla. Druge prednosti naših gnojil so, to se pravi, zmanjšan delež plašča na gnojilu, torej to nam omogoča sam postopek plaščenja, kjer se v bistvu material nalaga zelo enakomerno. Druga od zadev je zelo fleksibilna membrana, pri drugih produktih je to dostikrat problem, ker membrana rada poči. In potem pride do sprostitve prehitre, v našem primeru to ni primer, do tega ne prihaja. In zaradi tega, ker je taka pač fleksibilna, je potem tudi odporna na višje temperature. Uporablja se ta membranska gnojila za razno razne aplikacije, torej v večini za gnojenje travnih površin, potem za okrasne rastline, v drevesnicah, potem lahko tudi za sadna drevja, vinograde, tako da aplikacije so številne. Zdaj, polpropustna membrana, kot sem rekel, in pa aktivna substanca v tekoči obliki, je ta mikroenkapsulirana dišava, ki sem jo omenil, da smo jo razvili. To se pravi, to je dišava, ki se sprošča na podlagi difuzije skozi polpropustno membrano.